Jaz sem vse učence tudi za svoje sinove. Ne, in doživo mrsikaj kudga. Sedem let sem iz trkla sošal iz Zagorje. Pred svojim očmi sem videl streljene talcev. Mrsikaj kudga med vojne in po vojne. Se danes jih pa psihično ubija, je pa še hujši. Ker človeka psihično ubije, to ni pomoči. No, mene je ubijala vojna v Bosni. Dva otence sem zgubil. Enega v Manjači, drugega v Stomini. Mlada človeka, 17 let staro smo. Ko bi to edini bil. To je čudo in te ljudje bi mogli... Torej, v momentu sodišče obsoditi. Ker sodišče je tisti, ki napako dela. No, in zdaj delovca ne plačujo, pride iz Bosne, ja. Sam s trebuhom, ja. Za kruhom, ja, ja. Ostaja pa brez vsega. Brez vsega. Te pa